Ja, jaz vidim. Ja. Redom. Ok, zdaj prvo moje ime je Andrej Žohar, sem mladi raziskovalec na inštitutu Jožef Štefan, ter tudi predavam fuzijo za osnovne in srednje šole na izobraževalnem centru jedrsko tehnologijo tukaj na inštitutu Jožef Štefan. Torej, danes vam bom predaval torej, v fuziji, torej, kaj sploh je fuzija, kako poteka in kaj delamo na zemlji z njo. Zdaj, vedno, preden začnem govoriti sami fuziji, rad naredim en takšen uvod, torej, zakaj sploh rabimo fuzijo, od kje pride potreba po njej. Ne? Torej, prvo je seveda pač, da mi potrebujemo energijo za svoje življenje. Ne? Torej, to je nekakšen, vidite, tule časovni razvoj, seveda najprej večino obstoja človeštva je bila samo smo poznali energijo v obliki toplote, ne? Torej, zagretje, pripravo hrane. Temu industrijski revoluciji smo ugotovili, da lahko to toploto se tudi uporabljamo za neke mehanska dela, ne? Preko parnih strojev, na koncu pa tudi ta mehanska dela ne, lahko uporabljamo za proizvedno električne energije in dan danes brez električne energije pač življenje, kot ga poznamo, ne more biti več. Ne? Torej, je neka nujna stvar, ki jo moremo pač imeti. Zdaj, v Sloveniji že uporabljamo kar več različnih virov, torej od termoelektrarn, jedrske elektrarne in veliko hidroelektrarn imamo. Imamo tudi nekaj sončne ter veternih par elektrarn, seveda nimamo pa toliko geotermalne in plimovanja. Torej, večina virov, ki so na svetu, ki se uporabljajo torej, za proizvodnjo električne energije, torej že ali izkoriščamo skoraj v celoti, ali pa pač je ne moremo zaradi naše lege. Ne? Torej, mi potrebujemo nek nov vir, ki bo pač, ki bi ga lahko uporabljali za proizvodnjo električne energije. In zdaj ta vir mora seveda, rečemo, mora zagotavljati par stvari. Ne? Torej, prva je, da moramo imeti neko gorivo za ta vir na zemlji, drugo je, da seveda ne sme biti vplivov na okolje, torej ne sme biti izpustov nekega CO2-ja ali pa toplogrednih plinov ali pa nekih radioaktivnih delcev, ki bi pač naredili območje neprimerno za življenje človeka. Ter seveda en pomemben vidik je tudi razvoj, pač je javno mnenje, torej če se prebivalci strinjajo s tem virom, torej da se lahko postavlja in se uporablja. Seveda, en izmed pomembnih faktorjev pa tudi ekonomija, ampak o tem se ne bomo tukaj preveč spuščali. Torej, kot sem že pokazal, pač na zemlji že skoraj vse izkoriščamo, kar je v zemlji, na površini. Ne? In torej, naslednji korak, kot človeštvo iščemo nov vir, je seveda, da se ozremo nočni nebo in tudi seveda čez dan. In kar vidimo, so zvezde. Ne? Torej, zvezde proizvajajo energijo in proizvajajo način, ki je pač najpogostejši v vesolju. Ne? Pač, čisto vse zvezde delajo, pač, proizvajajo energijo in to delajo pač s fuzijo. Torej, zdaj, kaj je samo zvezdno gorivo? Ne? Torej, v zvezdah imamo zelo visoke tlake in visoke temperature, kar pomeni, da so plini, ne? Torej, delci, ki so notri v teh zvezdah, so v dejansko četrtem agregatnem stanju, torej v sami plazmi. Ne? Torej, to so nabiti delci, torej elektroni in jedra niso več vezana, ampak pač prosto letijo po plazmi. Ne? In zdaj, to je zvezdno gorivo, ki ga tudi hočemo mi uporabljati. Zdaj, sama, zdaj, kaj je torej definicija fuzije? Ne? Fuzija je proces zlivanja jeder. Torej, tukaj govorimo o lahkih jedrih, torej različni izotopi vodika, ki jih lahko zlijemo skupaj, ki pri tem proizvedejo energijo. Zdaj, na drugi strani, ne, to je pa jedrska cepitev ali jedrska fisija, to je pa nekaj, kar cepi težka jedra, ne, in to se že pa dan danes se neprestano uporablja v jedrskih elektrarnah, medtem ko fuzija se še pa pač razvija. Zdaj, od kje pride sama energija za fuzijo, ne, to je seveda ta znana enačba Einsteinova, torej kjer, če zlijemo dva jedra, torej dve jedri, naprimer en deuterij pa en tritij, bo dejansko masa nastalih delcev, torej to sta helijevo jedro in neutron, bo ta skupna masa manjša, kot pa pač je bila na začetku. To pomeni, da se je nekaj mase spremenilo v energijo. In ta energija je kinetična energija produktov in to energijo lahko mi zdaj dejansko izkoriščamo za naš namen, da bi dobivali iz nje električno energijo. Zdaj, pogledamo hitro še enkrat, kakšni so pogoji v zvezdi, ne, ki jih moramo tudi mi zdaj na zemlji doseči, zato da bi ukrotili, pač da bi imeli fuzijo. Ne.
Torej, kot sem rekel, imamo zelo visoke temperature, torej govorimo o nekaj milijonih stopinj Celzija ali pa Kelvinih, to je na taki skali je to eno in isto. Seveda, gostota je zelo visoka, ne, ker imamo velike, velike količine plina, ki so stisnjeni in to so vsi pogoji za to, da pride do nekakšne, da lahko poteka do fuzije. Ne. Torej, pogoji morajo premagati odbojno silo med delci, ne, ker tukaj govorimo o jedrih, ki so pozitivno nabite, torej rabimo pogoje, da bomo premagali to odbojno silo, da bomo združili ti dve jedri, da se bota zlili. Zdaj, na Zemlji sta taka dva principa. Ne. Prvi, ki je, se imenuje vztrajnostno zadrževanje, torej tukaj imamo gorivo, torej naš, na primer, vodik ali pa plin v neki taki zelo majhni tabletki oziroma kroglici. Primer tukaj vidite, kakšna je skoraj manjše kot velikosti bucike v tem napravi noter in to obseva iz vseh strani z laserji enakomerno. To povzroči, da se zunanjo zelo segreje, nekako dejansko eksplodira, ter stisne plin, ki je v notranjosti tega goriva. To povzroči, da to dejansko naredi pogoje, da v sami tem krogovci noter pride do fuzije, ne, ker imamo zelo visoke temperature in visoke tlake. In to je takšen, rečemo, nekakšen poskus, torej v veliki kamori damo to, obsevamo, to nastane fuzija in potem pač ti delci letijo v ta prostor in to je bolj kot ne to. Ne. Torej, iz tega procesa je težko ven dobiti energijo. Zakaj se to dejansko razvija, je dejansko v zadih interes vojske in na Zemlji je trenutno samo par takšnih projektov, kjer to delajo. Ne. In so tudi za tega zelo skrivnostni, torej kaj dejansko tam se delajo. Zato pa obstaja še drugi način, ki pa je tako imenovano magnetno zadrževanje. Tukaj imamo pa pač kontroliramo plazmo z magneti in tukaj je poteka večino raziskav na Zemlji, torej vsi večji inštituti, laboratoriji na svetu se ukvarjajo z magnetnim zadrževanjem, torej kjer plazmo zadržujemo z magnetom, pa vzdržujemo stanje, da lahko poteka fuzija. Torej, zdaj seveda, zakaj govorimo tukaj z magnetnim zadrževanjem, zato ker imamo nabite delce, ne, vroča plazma so elektroni in jedra ločeni med seboj in v magnetnem polju pač ti delci imajo, se pač gibljajo v smeri tega magnetnega polja. Torej, z magnetnim poljem lahko mi kontroliramo, kako se ti delci premikajo. Zdaj, namen tukaj je, da postavimo takšno magnetno polje, da bo plazma zadržana v nekem, rečemo, zaključeni neki zaključeni obliki in tukaj uporabljamo tako imenovano torus obliko, ne, torej, ali po domače tudi ponovadi rečem kak donut, ne, torej ameriški krofi, kjer je s to lukno na sredini in zato, da to naredimo, potrebujemo številne magnete. Torej, tukaj vidite zdaj en primer takšnega postavitve različnih magnetov, zato da lahko zadržujemo plazmo v magnetnem polju. Zdaj, tukaj imamo dva glavna magneta. Prvi so te toroidalni magneti, ki dejansko določajo to torosno obliko plazme. Ampak ti sami magneti za delovanje, torej za zadrževanje plazme, niso dovolj. Zakaj? Zato, ker te magneti, kot vidite, so postavljeni, da je tako, da so znotraj bolj skupaj kot zunaj, kar pomeni, da magnetno polje znotraj se spreminja. Ne? Torej, če gledamo po radiju, znotraj te naprave se magnetno polje spreminja. Zato moramo imeti še eno magnetno polje, zato da zadržuje te delce in to ustvarjamo z notranjim navitjem. Kaj tukaj delamo, je, da dejansko spreminjamo tok v notranji tuljavi, s tem pa dejansko induciramo spremljajoče magnetno polje v plazmi. Ne? In ker je plazma, to so nabiti delci, se obnašajo kot vodnik, pomeni, da to spremljajoče magnetno polje notri ustvari tok. Torej, začnejo se te nabiti delci gibati in te nabiti delci tudi sami ustvarjajo magnetno polje, torej v tej smeri, kar pomeni, da s tem, ko induciramo tok znotri plazme, jo dejansko stiskamo, so te plazma, torej to induciran tok, ustvarja magnetno polje, da sama sebe zadržuje, stiska in imamo zaradi tega take, kot vidite tukaj, take zelo zavite poti delcev. Zdaj, zato, ker seveda to, da lahko to zadržujemo, delamo z spreminjanjem toka
v polidaljni, torej centralni taljavi, se zato zgodi, da pač to ne moremo delati v nedogled. Ne? Pač ne moremo toka povečevati v magneto v neskončnost, ampak samo nekaj časa, ne toliko, koliko ga lahko, kar pomeni, da ti reaktori delujejo v tako imenovanem pulznem načinu. Ne? Pač začneš, dviguješ tok, dokler lahko, in potem, ko pač enkrat ne moreš več, se to pomeni, da izgubiš induciran tok in s tem tudi zadrževanje plazme. Zdaj pa pogledamo, mogoče gremo naslednji korak, samo gorivo, ne, kaj dejansko poteka v teh reaktorjih, ki jih imamo. Tukaj, kar vidite, je fuzijska veriga, ki poteka v zvezah. Torej, začnemo z štirimi vodiki in na koncu končamo z enim helijevim jedrom ter dvema vodikoma. Zdaj sam tale proces, ne, torej celotna tale veriga traja več milijonov let, da poteče. Zakaj? Torej, največji problem, največ časa traja, da pridete dva vodika skupaj in se spremenita v deuterij. Zakaj? Zato, ker je zelo majhna verjetnost, da bo en vodik se spremenil iz protona v neutron. In torej, to je nek proces, ki poteka v zvezdah, tam ni problema, ne, saj zvezde obstajajo več milijonov, milijard let, in pač, ampak na Zemlji pa tega dejansko ne moremo čakati. Ne, ne moremo dati zdaj tukaj v plazmo noter gorivo, sam vodik pa upati, da bomo zdaj na koncu dobili helijevo jedro in pri tem, da dobimo energijo ven. Torej, mi moramo na Zemlji uporabljamo bližnjice. In bližnjice, ki jih uporabljamo, so torej zlivanje deuterija in tritija. Zakaj? Zato, ker pri zlitju deuterija in tritija dobimo eno helijevo jedro ven, en neutron, ter seveda kar veliko količino energije. Zdaj, koliko je se tega sploh nahaja, torej koliko imamo goriva, ne, kot sem rekel, da je to eno izmed pomembnih pogojev, da lahko to sploh uporabljamo, ne. Torej, deuterij se nahaja v vodi, ne, v približno 1000 litrih, torej v enem kubičnem metru ga je približno 20 gramov. In glede na to, koliko imamo mi mori, vode na Zemlji, ne, je zaloga deuterija lahko rečemo neomejena. Tritij pa je zdaj malo drugačna stvar. V naravi ga ni. Zakaj? Zato, ker je radioaktiven in ima razpolovni čas 12 let. Vendar pa lahko tritij proizvajamo iz litija. Litija je pa kar veliko na Zemlji. Torej, kako proizvajamo tritij? Torej, ta neutron, ki nastane pri tej deuterij tritij reakciji, pač ni omejen z magnetnim poljem in odleti ven, torej v stene našega reaktorja. In ta neutron lahko interagira z litijem, se pač ga litij absorbira, in ta aktiviran litij razpade v triti. Torej, mi lahko v naših stenah našega reaktorja proizvajamo gorivo, ki ga potem nazaj spuščamo v našo plazmo, zato da pač potekajo reakcije. Torej, dejansko goriva imamo dovolj na Zemlji, tudi za ta litij dejansko potrebujemo samo en izotop litija, torej litij 6, ne pa tudi litij 7, kar pomeni, da se tudi ta naš litij ne tepe s tem litijem, ki ga imamo za baterije. Ne? Torej, je dovolj litija za vse, kar rabimo na Zemlji. Zdaj, kot sem rekel, pač mi moramo najprej tudi narediti neke pogoje, torej moramo ustvariti segreti plazmo, zato da sploh pač prvo dobimo plazmo, ter potem, da vzdržujemo njeno temperaturo in obstajajo, pač trenutno uporabljamo tri različne načine gretja plazme. Prvo je seveda ohmsko gretje, torej to je zaradi upornosti plazme, torej to se dogaja zaradi tega induciranega toka s sredinskim magnetom. Potem naslednji način je tako imenovano obrizgavanje nevtralnih delcev oziroma v angleščini neutral beam injection. Torej tukaj pospešujemo neke nabite delce, jih neutraliziramo in potem jih pošljemo v notri v plazmo in zato, ker so seveda nevtralni, jih niso, pač jih magnetno polje na njih ne vpliva, torej ti delci pridejo znotraj plazme, kjer pol strki predajajo svojo energijo preostalim delcem noter in jo na tak način grejajo. Tretje gretje je pa tako imenovano radiofrekvenčno gretje, torej tukaj pa dejansko govorimo kot o nekakšno mikrovalovki, torej v enakem načinu, torej v plazmo pošiljamo elektromagnetno valovanje s pravo seveda frekvenco, zato da vzbudimo te ione, ki so notri in jih pospešimo, torej jih segrejemo. Zdaj, kot sem že rekel, naprave, ki se, torej, večina raziskav se uporablja za magnetno zadrževanje in imamo dva tipa fuzijskih naprav, ki se trenutno razvijata. Eden je tako imenovan tokamak, ki ga vidite tukaj na levi sliki, drugi je pa tako imenovan stelerator.
Torej, že na videz vidite, da je nekakšna razlika med njima, torej po sami obliki magnetov. Zdaj, en tak konceptualni razlika med tema dvema reaktorjama je ta, da v tokamaku mi določamo, kako se bojo delci gibali, torej ustvarjamo različna magnetna polja, zato da pač spravimo delce na tisto tir gibanja, na tisto orbito, ki jo mi želimo. Na tem konsteleratorju pa pač pustimo, ok, če je delec v magnetnem polju, se bo gibal po takšni krožnici, ok, postavimo magnete okoli za to, da bomo pač zadrževali to plazmo v krogu. Kar je prednost steleratorja pred tokamakom je ta, da nam notri ni treba inducirati toka ne, v plazmi, zato da se plazma, da imamo zadrževanje plazme, kar povzroči, da stelerator ne obratuje v pulzih, ne, ampak ji lahko ima kontinuitirano torej obratovanje. Problem pa je, da je veliko, veliko bolj kompleksna zgradba, se že vidite po samih oblikih magneta in je zaradi tega tudi razvoj teh reaktorjev, pač steleratorjev, veliko za tokamaki. Zdaj, mogoče se bom spustil na tokamak, zato ker je to pač najbolj razvita pač naprava za magnetno zadrževanje, za proizvod, za fuzijo na Zemlji. Torej, tukaj, kaj vidite, je schema tokamaka, torej kakšen je poprečje, torej poleg teh, kakor sem rekel, toroidalnih magnetov, pa centralnega seveda navitja, imamo seveda notri nekaj, kar se reče prva stena, torej nekaj, kar vzdržuje vakumske pogoje znotraj plazme. Potem imamo nekaj, kar se imenuje divertor, zato da odvede, torej plin, torej helik, torej ostanke, ki jih mi ne rabimo več in to je vse skupaj zaprto v tako imenovani kriostat posodi. Zdaj, zakaj? Pa je mogoče na naslednji strani tukaj vidno. Zdaj, mi na Zemlji ne moremo ustvariti tako visokih gostot, kot jih imamo v zvezdah. Pač nikakor to ne moremo narediti. Lahko pa gremo v drugo smer. Lahko imamo zelo nizko gostoto plazme, torej tukaj govorimo na primer v 1 gramu plina na 100 kubičnih metrov, zato pa, da bo potekalo fuzije, pa potrebujemo veliko, veliko više temperature, kot so v središču, na primer zvezd. Torej, govorimo okoli 150 milijonih stopinj Celzija, kar je približno 10-krat više kot v središču zvezd. In zato, da lahko mi zadržujemo te pogoje znotraj teh vakumske posode, torej nizke gostote, torej zelo redek plin, pa visoke temperature, moramo imeti dejansko zelo dobre magnete in to lahko naredimo samo z uporabo supermagnetov. Torej supermagneti, pa kakor veste, so pač magneti pri zelo nizki temperaturi, torej skoraj temperaturi vesolja in tukaj v vsakih takih tokamakih imamo neverjetne temperaturne razlike, ki jih pač zadržujemo na Zemlji. Torej govorimo, da imamo pri magnetih okoli 4 kelvine, in na razdalji 2 do 3 metrov, torej v središču plazme, imamo 150 milijonov stopinj Celzija. Zato potrebujemo to prvo steno vmes, da hladimo in pač varujemo naše magnete. Zato, da lahko sploh ustvarimo pogoje za zlivanje. Zdaj, poglejmo si eno samo tako delovanje, ne? Torej namesto, da samo govorim, poglejmo, kako zgleda en takšen puls na enem izmed tokamakov. Kar vidite tukaj je en eksperiment, ki je bil narejen na tokamaku JET, ki ga predstavim malo pozneje. In kar vi vidite tukaj je samo zunanji rob plazme, kjer se pač te delci v plazmi se to pač imajo tako nizke energije, da dejansko sevajo v vidni svetlobi. Med tem, ko v središču plazme so temperature, so torej energije delcev tako visoke, da pač ne sevajo vidne svetlobe oziroma tam nič ne vidite. V tem posnetku tudi vidite pač, da je divertor, ki je od spodaj, ne, nared prav zato, da te hitri delci, torej ta rob plazme, pač trka v divertor in torej tam odvajamo ta odvečni plin iz plazme. Zdaj mogoče pogledamo si še en posnetek. Torej, kaj ste videli tukaj, je, da v primerjavi za razliko od prvega,
za razliko od prvega, je tukaj prišlo do neke nestabilnosti v plazmi, torej nismo mogli zadrževati pogojev in smo pač izgubili nadzor in kaj se je zgodilo? Plazma se je sama sebe ugasnala. Torej, zaradi tega, ker imamo tako redek plin, je kakršnakoli, rečemo, nesreča, ki se lahko zgodi v trenutnih tokamakih, je pač pomeni, da se bo reaktor sam sebe ugasnil, za razliko od jedrskih reaktorjev, kjer je pač, moremo mi narediti nekaj za to, da se reaktor ugasne. In zato je pač, kaj se je zgodilo, naprimer, po prejšnjem eksperimentu, torej, ko je pač se zgodilo nestabilnosti in nismo mogli nadzorovati, torej, postopek je bil čisto enak kot, naprimer, pod temle eksperimentu, ki je bil uspešen, torej, damo notri v tokamak nov plin, poženemo magnete, segrevanje in naredimo nov eksperiment, ne da bi se ozirali na to, kaj se je dejansko, torej, ne da bi mogli pregledati, ustaviti reaktor in gledati, kaj vse se je poškodovalo. Torej, zdaj, kakšni imamo torej reaktorje, s katerih delamo eksperimente? Torej, trenutno največji delujoči reaktor je tako imenovan, se imenuje JET, torej Joint European Torus, ki je začel delovati leta 1983 v Angliji in obratuje še danes. Torej, zdaj na levi sliki vidite samo zgradbo, ne, torej kakšna je primerjava z velikostjo človeka, pa ter seveda notranjost na desni sliki, torej vidite spodaj divertor, pa znotraj vakuumsko posodo. In zdaj pa mogoče pogledamo Wendelš, torej še stelerator, torej to je najnovejši stelerator, ki trenutno deluje, imenuje se Wendelstein 7X in je začel delovati leta 2015 in je na razvojni točki približno tako, kot je bil JET, torej je približno na isti razvojni točki, torej tukaj vidite zdaj to primerjavo, kako bolj vzada je razvoj steleratorjev, torej Tokamak JET je začel delovati v 80-ih letih, Wendelstein pa šele 2015. Torej smo več kot 30 let v zadih za razvojem steleratorjev. Zdaj mogoče zakaj je tako pozno razvoj steleratorjev. Razlog za to je, da so šele po letu 2000 bili računalniki dovolj zmožni, da so zračunali točne pozicije, točne oblike magnetov za delovanje tega steleratorja. Zdaj, naslednji tak večji reaktor je pa International Thermonuclear Experimental Reactor oziroma ITER, ki se gradi v južni Franciji in bo največji delujoči tokamak na svetu. Zgrajen bo okoli leta 2025, takrat bo začel obratovati. In cilj tega tokamaka je, torej ITER-a, je pokazati, da lahko mi dobimo iz plazme več energije ven, kot jo pa vložimo notri zagretje. Torej, posebnost JET-a je ta, da mi vedno dobimo ven manj energije, kot jo pa vložimo zagretjem, medtem ko namen ITER-a je pokazati, da lahko dobimo ven več energije in jo uporabljamo za proizvodnjo električne energije. Zdaj, tukaj je naprimer slika ITER-a, celotnega kompleksa, vidite samo zgradbo, v kateri bo ITER in vse stale stvari, ki so potrebne, torej od električnega stičišča do hladilnega sistema in tako naprej, za samo delovanje ITER-a. To je naprimer sedaj že postavljajo večje komponente notri, torej že poteka sama izgradnja tokamaka in trenutni napovedi so, ja, kar točno drži, da bo leta 2025, konec leta 2025 začel obratovati, torej imel prvo plazmo. Kot sem že rekel, cilj ITER-a je pokazati, da se lahko dobi ven več moči, kot pa se jo noter vloži z gretjem, zato je tudi dizajniran na takšen način in ITER je torej tist zadnji korak pred samo elektrarno, pred samo fuzijsko elektrarno, ki bi proizvajala električno energijo. Zdaj pa seveda, kako pa bi proizvajala električno energijo? Torej, kot sem že omenil, pri zlivanju deuterija in tritija dobimo ven helijevo jedro in nevtron. Helijevo jedro je vjeto v samem magnetnem polju in ga je treba prečrpavati ven preko divertorja, medtem ko je pa nevtron, nevtralni delec, torej ni vjet v magnetnem polju in odleti pač v smeri, v kateri je bil rojen. Torej, nevtron torej interagira potem za to prvo steno in jo s tem zatrki preda energijo, torej se dejansko greje steno. Zdaj, če mi ohlajamo to steno, naprimer z vodo ali pa z helijevim plinom, lahko mi to toploto iz stene vzamemo in jo uporabljamo za naprimer uparjanje vode, ki potem poganja turbine in s tem proizvajamo električno energijo.
Torej, kaj je fuzijska elektrarna, je po domače povedano samo bolj kompleksen izvor toplote. Na koncu bo jo pač elektrarna po trenutnih vseh napovedih še vsem grela vodo in proizvajala paro, zato da lahko poganja turbine, torej to, kar se že dogaja več desetletij. Turbina. Torej, nimamo še nekaj boljšega prenosa toplote kot vode. Torej, zdaj, za povzetek, kaj govorimo, kaj so prednosti fuzije, torej imamo ogromne zaloge goriva, torej deuterij se nahaja v vodi, tritij se pridobiva iz litija in litija je tudi veliko na zemlji. Je zelo učinkovit proces fuzija, torej en gram fuzijskega goriva proizvede enako količino energije kot 11 ton premoga in edini stran. In je okolju privazno, zato ker se ne sprošča CO2, ne sprošča se, nastane pri tem helijevo jedro, torej helij. In tudi ni visoko radioaktivnih odpadkov, kot je na primer v jedrski elektrarni, torej edino radioaktivni odpadki so tukaj nizko radioaktivni, ki so posledica interakcije nevtronov z stenami. Zdaj, kar pa je neka neznanka, je pa seveda javnost. Mnenje javnosti zakaj, ker fuzija je, celotna fuzija je še v stanju razvoja, torej vsi fuzijski reaktori so eksperimentalni. Torej, na njih se dela različni številni eksperimenti, zato da znanstveniki preučujejo, kako poteka sama fuzija, kakšna je fizika delcev, kako zadržujemo, kaj lahko izboljšamo in za tega še ni nikjer pristopa k javnosti, kaj, kako pač kakšno, da se velikuje javno mnenje. Zdaj, zato je pa tukaj ste po eni strani tudi vi, torej poleg mene, ko predavam to osnovnim pa srednjim šolcem, zato tudi vi kot učitelji lahko predstavite fuzijo v, pač, svojim učencem in ti učenci bojo na koncu tisti, ki bojo odločali čez več let, ali bomo zgradili fuzijsko elektrarno ali ne. In če jim že od samega začetka predstavimo to fuzijo in bojo že od samega začetka vedeli, kako to poteka, kaj so vse prednosti, kaj so slabosti, je pač to zelo dobro za bodočnost, ko bo treba se dejansko odločiti v sami elektrarni. Zdaj, seveda, glavno vprašanje, kdaj bomo imeli fuzijo, ne? Torej, če bi vprašali nekoga v 60-ih letih, ko se je začela razvijati fuzija, bi vam rekel, fuzijske elektrarne bodo zgrajene čez 40 let. In če boste nekoga danes to vprašali, vam bo enako povedal, zakaj, ker ITER bo začel delovati leta 2025, 2035 bojo glavni eksperimenti in torej prva elektrarna bo postavljena čez 40 let. Zdaj, najboljši odgovor, ki ga jaz ponavadi dam, je, fuzija bo razvita, ko jo bomo potrebovali, ko se bo vložilo več, ko se bo več truda in več vsega vložilo v njen razvoj, po mojem bomo lahko kar hitro razvili fuzijo. Zdaj, to je iz moje strani vse. Hvala za vašo pozornost in če so kakšna vprašanja, prosim, kar vprašajte. Ja, no, najlepša hvala za predstavitev. Zdaj pa prosim, če so kakšna vprašanja. Torej, ni nobenega vprašanja. Prav, no. Potem pa, ne vem, pa predlagam, da kar nekako nadaljujemo, da kar gospod Končar pa zdaj pove malo o fuzijskih raziskavah v Sloveniji. Ne, domnevam, da vam to ni znano, ampak v Sloveniji smo na področju fuzijskih raziskav precej aktivni, ne, na raznih področjih in gospod Končar je vodja Slovenske fuzijske asociacije, ne, in bo nam to lahko najbolj primerna oseba, da to predstavi. Ne. Pa zdaj prosil bi, no, da mikrofone izklopite tisti, ki pač ne govorite. Ne. No, prosim, doktor Končar, ker izvolite. Tomaž, hvala. Čakaj, bom jaz najprej delil ekran. Takole, ja. Zdaj pa tole smo rekli. A se vidi cela predstavitev? Ja, lepo se vidi, vsaj jaz vidim, fajn. Dobro. Ja, najprej bi rad pohvalil predstavitev mojega predhodnika Andreja. Tako da v tej svoji predstavitvi pa vam bom jaz malo podal okvir
kaj vse počnemo na področju fuzijskih raziskav v Sloveniji. Predvsem boste pa lahko dobili občutek, da je to zelo kompleksno področje in seveda tudi v Sloveniji rabimo takšne mlade raziskovalce pa mlade ljudi, kot so Andrej in videli boste tudi, da jih imamo kar nekaj, torej v celotnem mednarodnem prostoru pa jih seveda potrebujemo še več, če želimo, da bojo naši zanamci torej doživeli to, da bomo lahko pridobivali električno energijo iz fuzije. No, zdaj na kratko bo moja predstavitev približno obsegala, kako so fuzijske raziskave v Sloveniji organizirane, predstavil bom Slovensko fuzijsko asociacijo, potem raziskovalna področja, ki jih pokrivamo, seveda so vse raziskave močno mednarodno upete v svetovni in pa predvsem evropski kontekst. Predstavil bom tisto večjo raziskovalno infrastrukturo, ki jo v Sloveniji premoremo za in je namenjena tudi za raziskave fuzije. In pa mogoče večji del moje predstavitve bo v tem primeru namenjenih nekaj primerom slovenskih raziskav na področju fuzije. No zdaj, kako smo v bistvu organizirani? Organizirani smo pod okriljem Slovenske fuzijske asociacije, ki je v svojem bistvu neka neformalno združenje, ki pa povezuje praktično veliko večino raziskav, ki potekajo na področju fuzije v Sloveniji. Tukaj nas je združenih okoli 40 do 50 raziskovalcev, odvisno od leta, iz zelo različnih laboratorijev in pa področji. Nekako največji na tem področju je seveda razumljivo inštitut Jožef Štefan, kjer je trenutno vključenih 8, mislim, da v zadnjem trenutku celo 9 odsekov. Potem je zelo aktiven tudi laboratorij za konstrukterstvo na fakulteti za strojništvo Univerze v Ljubljani, pa seveda tudi fakulteta za elektrotehniko Univerze v Ljubljani, in pa nekako glavni steber izobraževanja, tudi kar se tiče fuzije, pa je fakulteta za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. No, poleg tega je pomemben dejavnik tukaj predstavlja tudi podjetje Kosilab in pa nekaj manjšega, tudi inštitut za metalne tehnologije in konstrukcije, ki je tudi vključen na področju materialov v fuzijske raziskave. No, Slovenska fuzijska asociacija je nekako že od leta 2005 članica tako imenovane skupine evropskih raziskovalnih enot, ki svoje raziskave izvajajo v okviru nekak enotnega fuzijskega programa Evropske unije. Ta se imenuje Eurofusion. No, formalni nosilec kot pravna oseba, tam je inštitut Jožef Štefan kot največja organizacija. In pa poleg tega raziskovalnega okvira, ki poteka zdaj trenutno v okviru programa Horizon Europe, so pa tudi, izvajamo tudi direktne projekte za ITER in pa razne druge mednarodne projekte. Raziskovalna področja so zelo kompleksna, zelo heterogena. Predvsem mogoče nekoliko več pokrivamo področje fuzijske tehnologije, recimo kot pa področje same fizike plazme. Če jih nekaj naštejem, so to recimo raziskave procesov, naprimer interakcije plazme s stenami reaktorjev, potem nevtronski transportni preračuni, diagnostika, zelo močno smo vključeni tudi v dizajn, predvsem stališča termohidravličnih in pa recimo termomehanskih analiz delov in sistemov fuzijskih reaktorjev. Skupina, zelo močna skupina se ukvarja tudi z razvojem posebnih visokotemperaturnih materialov,
na fakulteti za strojništvo recimo razvijajo tudi nekakšen umestnik za integrirano modeliranje tokamakov, pa potem no, Tomaževa skupina recimo se pa ukvarja tudi z diagnostiko in pa z numeričnim modeliranjem predvsem robne plazme. No, potem so tu še kontrolni sistemi za vodenje plazme in pa seveda kot inštitut Jožef Štefan je tudi pooblaščena organizacija za jedrsko varnost, smo z tega stališča seveda tudi vključeni v varnost fuzijskih reaktorjev, ki so sami po sebi vsekakor tudi jedrski objekti. No in pa bom rekel na samem raziskovalnem področju, vse skupaj nekako pokriva sicer nekoliko manjši program, ampak fuzijske tehnologije, ki je začel delovati leta 19, na kar smo tudi še posebej ponosni, deluje pa seveda v okviru slovenske torej, raziskovalne agencije. Kot sem že omenil, torej velika večina raziskav poteka na inštitutu Jožef Štefan, v njo je vključenih kar ogromno odsekov, tukaj imam naštetih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, še nekaj več je tudi odsek za robotiko, recimo vključena. Ne? Približno na prst bi ocenil, da nekak med 80% in 90% fuzijskih aktivnosti v bistvu poteka na inštitutu. Potem je tukaj še laboratorij za konstruiranje fakultete za strojništvo, ki je tudi precej aktiven in pa ne smem pozabiti omeniti podjetja Kosilab, ki sicer tesno sodeluje tudi z inštitutom, je pa že tam nekje od leta 2009 vključen v direktne projekte za ITER tudi. No, kar se tiče recimo raziskovalne infrastrukture, če naštejem te ta večje, je predvsem tandemski linearni pospeševalnik na inštitutu, ki je nekako stacioniran v obrobju Ljubljane, v Podgorici, ob obvoznici. Nekako največja naprava, ki je v veliki meri vezana na fuzijske raziskave, torej vedno je ena od štirih žarkovnih linij pravzaprav namenjena fuzijskim raziskavam. Potem je tukaj, ne smem pozabiti omeniti jasno, jedrskega reaktorja Triga, katerega primarni namen je seveda so jedrske raziskave na področju fizijskih reaktorjev, ampak so pač posebnimi, bom rekel, predelavami ali pa izrabami tega reaktorja se da v bistvu raziskovati tudi visokoenergijske nevtrone, ki so v spektrih, ki so pač pomembni za fuzijske reakcije. No, potem je tu še torej v centru Ljubljane, center za elektronsko mikroskopijo, predvsem tam izvajajo v bistvu raziskave materialov. Potem ne smem pozabiti omeniti še dva pomeliko razmeroma velika super računalnika, eden je na inštitutu Jožef Štefan. Zdaj ravno v zadnjem mesecu je v bistvu nadgrajen, ni več torej računska gruča za 4000 procesorji, ampak z nekaj več kot 5000. No, mogoče nekoliko manjšo računsko gručo imajo tudi na fakulteti za strojništvo in ta dva v bistvu računalnika se uporabljata za zelo visoko računsko zahtevne preračune na področju računalniške dinamike, tekočin, strukturne mehanke, nevtronskih preračunov in pa modeliranja, torej dogajanja v robni plazmi. Potem jasno, po vseh različnih laboratorijih so tudi manjše naprave, ki pa zato niso čisto nič manj pomembne. Ne? To bomo potem tekom predstavitve videli sproti,
kakšno oprema se pravzaprav uporablja, eksperimentalna in pa numerična, za pač potrebe fuzijskih raziskav, recimo v laboratoriju za nanostrukturne materiale, imajo posebne peči za karakterizacijo, torej za pač izdelavo teh wolframskih kompozitov za divertor in pa za karakterizacijo. Laboratorij za tehnologije površin torej uporablja pač plazemske izvore za eksperimente, za interakcije pač teh vodikovih ionov, en izmed primerov je pač tekoča kovina, tekoči kositar. Potem so tudi veliko eksperimentalne opreme, je tudi v laboratorijih za tanke plasti, laboratorij za fiziko plazme, tam to je tudi na reaktorskem centru, tam imajo napravo za linearno magnetizirano plazmo. In pa torej v laboratoriju za dvofazne tokove pa pač raziskujemo tudi konvektivno vrenje, recimo prehod v kritičen toplotni tok, ki je zelo pomemben torej za raziskave hlajenja toplotno najbolj obremenjenih komponent fuzijskih reaktorjev, diverter. Naj še vse skupaj postavim nekako v mednarodni kontekst, seveda so te raziskave v osnovi upete v mednarodni okvir, v našem primeru predvsem in zlasti v evropski okvir. No in sicer lepo, da je Andrej že predstavil vse te glavne reaktorje, ki obratujejo ali pa so v gradnji na svetu. Nekako največji delujoči je reaktor v Veliki Britaniji JET. In tam smo pravzaprav Slovenci kar precej tudi vključeni. Trenutno sta tudi dva raziskovalca, ki tam delujeta, torej že sta trenutno tam tudi zaposlena, no. In potem jasno sodelujemo tudi na manjših tokamakih delujočih po Evropi in pri raziskavah, ki so pomembne za razvoj in pa gradnjo ITRA. In pa že kar nekaj let, to se pravi že zadnjih, ne vem, 7 let, zelo intenzivno poteka tudi razvoj, konceptni razvoj nove prve demonstracijske fuzijske elektrarne, ki bo morala tudi, tako kot je povedal Andrej, ne, upamo, da bo to tudi res v naslednjih recimo 30 do 40 letih, tudi demonstrirati dejansko uporabo fuzijske energije za proizvodnjo električne energije. No, vse skupaj, kaj to pomeni, torej na kar precej področjih sodelujemo, financiranje približno, če rečem takole na prst, 12 mož mesecev na leto, to pomeni nekih 15 razmeroma velikih projektov, letno to pomeni približno okvirno med 800 pa tam do 900 tisoč evrov evropskega denarja, k temu je treba pač pridodati še približno polovico nacionalnega denarja z nacionalnih raziskovalnih projektov, tako da je letni obseg pravzaprav fuzijskih raziskav v Sloveniji kar tam nekje med 1,5 milijona do 2 milijona evrov. No in v tem obdobju, to so že malo stari podatki, v obdobju med 14 in 20 je nekako vključenih približno 15 doktorskih študentov, 2 štipendista, pa 4 naši raziskovalci trenutno delujejo v tujini, torej bolj ali manj stalnim angažmajem. Zdaj si pa kar pogledamo nekaj primerov raziskav. Torej, kot sem že omenil, prej nekako največja naprava fuzijska, ki je v uporabi za fuzijske raziskave, je linearni tandemski pospeševalnik v Podgorici na obrobju Ljubljane. No, tam je nekako 1, 2, 3, 4 žarkovne linije, bolj ali manj je ena od teh stalno v uporabi za pač študij
procesov interakcije plazme z fuzijskim, torej s stenami fuzijskih reaktorjev in to počnejo pač z analiznimi metodami z ionskimi žarki. Predvsem, no, tukaj je naveden en primer, ko študirajo, ne vem, vpliv hkratnega deponiranega helija in pa recimo goriva, recimo, da je to deuterij. In zanima nas seveda, koliko se bo tega goriva v realni elektrarni, bo to triti, a ne, zadrževalo v steni reaktorja. Seveda si ne želimo, da gorivo zgubljamo na ta način, hkrati pa je pač zato tudi precej kontaminirana stena reaktorja, kar si pa ne želimo. Ne. No in zato na zadrževanje goriva jasno precej vplivajo tudi nevtronske poškodbe goriva, ne? In z ionskimi izvori pač raziskujejo, kako te nevtronske poškodbe vplivajo na zadrževanje goriva. No in sicer to delajo tako, da uporabijo namesto pač nevtronskih poškodb, le te simulirajo tako, da jih obstreljujejo z visokoenergijskimi ioni wolframa, ne, namesto tega in te pač povzročijo podobne poškodbe v materialu kot pa nevtroni, ne, in potem na ta način poškodovan wolfram, a ne, potem izpostavijo nekako torej ionskim delcem deuterija ali pa vodika in potem gledajo, kako se te pač ujamejo noter v steni, ne. No in zelo pomembno je tudi to, da so koncentracije recimo zadržanega goriva noter deuterija ali pa v realnem primeru tritija, so zelo odvisne od tega, kakšna je temperatura tega materiala. Ne. No in zdaj dobra stran je to, da višja, ko je temperatura materiala, manj tega goriva se potem tudi v stenah reaktorja zadržuje. No, to je pač glede na to, da naš reaktor obratuje pri zelo visokih temperaturah, a ne, je recimo tukaj prikazan primer izpostavitve pri 500 kelvinih, a ne, se nam recimo pri visokih temperaturah kar nekajkrat manj tega goriva zadržuje v stenah. No in pa tule na tej desni strani je pa prikazan recimo en tak prečni profil poškodovanega wolframa, vidite, da raziskujejo pač zelo nizko globino, tam nekje do nekaj mikrometrov. Ne. Ja, no, naslednja stvar je tudi seveda izotopska izmenjava v stenah hitra ali pa demo elektrarne, recimo. Ne. No in recimo, če se nam že to gorivo, ne, triti, zadržuje v stenah, na odseku za fiziko nizkih in srednjih energij pač raziskujejo, kako bi učinkovito ta triti odstranili iz sten. No in eden izmed načinov je izotopska izmenjava, tako da pač v materialu en izotop, recimo tritija, izmenjamo z drugim izotopom vodika, ne, ki je pač manj nevarno ali pa manj kontaminira steno reaktorja. No? In seveda v eksperimentih tritija ne uporabljajo, ampak uporabljajo samo pač izmenjavo med deuterijem in pa vodikom. Naslednja stvar je razvoj materialov za diverter. V predavanju prej ste že, je Andrej že omenil, da je toplotna najbolj obremenjena komponenta reaktorja diverter in seveda preko te komponente odvajamo vse te hitre delce ven, a ne, in ta je tudi toplotno obremenjena, predvsej recimo temperature se lahko krepko prek 1000 stopinj Celzija, tudi tam do 2000, zato je najprimernejši material seveda kovina, ki zdrži take temperature, je wolfram, recimo žička, ki jo imate v tistih še ta starih žarnicah, recimo, ne.
in veste, da tista žička se zelo hitro pretrga, tako da je ta wolfram je zelo krhk in kot tak ni ravno najbolj primeren material da, za izdelavo teh diverterjev. Ne. Zato ga je potrebno nekako utrditi a ne, in to počnejo na odseku za nanostrukturne materijale, odseka za torej inštituta Jožef Štefan izdeluje take posebne wolframske kompozite, tako da povečajo pač tisto temperaturno območje, kjer je kjer je ta material bolj žilav in z posebnimi vključki teh wolframovih delcev in raznih raznih vlaken iz keramičnih vlaken poskušajo utrditi ta material in tako izboljšati mehanske in pa temperaturne lastnosti. No in to potem delajo tako, da jih sintrajo v takih posebnih pečeh pri visoki temperaturi in pa pri zelo visokem tlaku. Torej, to je en način materiala, ki ga razvijajo na osnovi wolframa, ta drug način je pa povsem keramičen material na osnovi kompozitov, torej iz teh silicijevih karbidnih vlaken. In s tem seveda zopet poskušajo s posebno obdelavo povečati, kot veste, keramika precej porozna, ta material mora biti pa gost in mora imeti visoko termično prevodnost. No, to so s posebno obdelavo nekako tudi dosegali, torej, da je ta termična prevodnost nekako primerna, ne, se mora dobro odvajati visoke toplotne tokove. In pa, kar je pomembno za ta material, mora imeti nizko aktivacijo, kar pomeni, da nevtroni, ki letijo v vse smeri iz centra plazme, ne poškodujejo preveč in ne aktivirajo preveč materiala diverterja. Naslednja stvar je pač na odseku za tanke plasti in pa na odseku za tehnologijo površin se ukvarjajo z zaznavanjem amonijaka z masno spektrometrijo. Zdaj pa zakaj ravno amonijaka, ne? Zdaj, na diverter oziroma je najbolj toplotno obremenjena komponenta, kot smo rekli, in ni prav zelo zaželjeno, da ga zelo močno obstrelujemo s temi hitrimi delci, ki povzročajo pravzaprav direkten površinski toplotni tok na torej površinski toploten tok na stene tega diverterja. Z upihovanjem dušika to poskušamo preprečiti na ta način, da pač povečamo delež energije, ki se v bistvu porazgubi s toplotnim sevanjem. Ampak hkrati, če ima ta dušik, bom rekel, zelo dobre ali pa blagodejne učinke na hlajenje reaktorja, in pa na stabilnost konc koncev reakcij, pa se potem rekombinira z vodikom in tako tvori torej vodikom oziroma v ta pravem reaktorju bo v reaktorju triti, potem tvori molekule amonijaka in seveda na ta način lahko spet zelo veliko goriva odvedemo ven iz reaktora in potem pač onesnažimo radioaktivno, onesnažimo tudi notranjost reaktora, kar pa ni zaželjeno. No, zato je zelo pomembno, da znamo pravilno oceniti, kakšne so količine amonijaka, ki nastanejo zaradi upihovanja tega dušika. Ne. In to je seveda zelo pomembna tema in pa ključna tema za ITER tudi. No, pa se bom še vedno zadrževal pri diverterju, ne? Ampak bom tokrat malo prišel na nekoliko bolj konkretne, pa bom rekel iz fizike, no, atomarne fizike, na bolj konkretne inženirske teme. In sicer tole je diverter, ki ga je seveda treba hladiti in še vedno tako, kot se za prenos
prenos energije iz deponiranih nevtronov na v električno energijo še vedno porablja star način pretvorbe v torej, s parnim ciklom, se tudi tukaj komponente hladijo z, na, bom rekel, konvencionalen način z vodo ali pa z plinskimi curki. In eden izmed, bom rekel, medijev hlajenja, ki je pa inerten in zelo primeren, so helijevi curki. Problem je pa, da so te torej, heli kot tak je zelo slab prevodnik toplote. Zato je eden izmed konceptov diverterja takšen, da ga skonstruiramo iz takšnih majhnih tisočev majhnih hladilnih čepkov, skozi katere tule spodaj vpihujemo heli. In ta heli se skozi majhne pač šobice potem porazdeli in nam hladi površino torej, tarče diverterja in tako odvajamo toploto. No, če tukaj le, zdaj se deluje ta simulacija. No, in tukaj so recimo, če si predstavljamo tole, tale površina, to so pač različni prerezi teh helijevih curkov. No in tule to sta dve površine in tule na desni strani je, je predstavljeno, kako se recimo spreminja temperaturni profil. Tule po površini čepka, koeficient temperaturne prestopnosti po eni liniji je pa tule desno zgore prikazan. Če se navežem, prej je Andrej omenil, da je na dveh metrih razlike v bistvu se soočimo z ogromno temperaturno razliko, tam cirka 150 milijonov kelvinov ali pa stopin Celzija, ni važno, v centru in potem 4 kelvine, v, ki so potrebni za hlajenje teh superprevodnih magnetov. Si lahko predstavljamo, da so to ogromni toplotni tokovi zaradi sevanja, zato moramo te magnete zaščititi termično, sicer se sevalnimi ščiti. No in tudi tukaj torej sodeluje odsek z reaktorsko tehniko in tukaj smo razvili prav koncept, v bistvu tak preliminarni koncept ščitenja magnetov, to se pravi, magneti so tule vmes, če si takole predstavljate, tule stran vakumske posode in sicer na eni strani imamo pač temperaturo vakumske posode, ki jo spet aktivno hladimo na 300 stopin, na drugi strani vmes imamo magnete, ki imajo 4 kelvine in pa 20 stopin ali torej 293 kelvinov na drugi strani. No in za, v ta namen smo pač izdelali ravno tako čist geometrijski dizajn in pa izvedeli potrebne termične simulacije, zračunali smo toploten tok na magnete in kolikšna hladilna moč je potrebna torej, za hlajenje tako teh termičnih ščitov kot pa magnetov. In potem smo pač recimo računali, koliko je tista optimalna hladilna temperatura ščitov, da bomo porabili čim manj hladilne moči za hlajenje magnetov. No in seveda, poleg tega smo izvedli še termomehanske simulacije, kjer smo v bistvu zaradi teh termičnih razteskov lahko pride do poškodb materialov, kjer se recimo magneti in vakumska posoda zaradi velikih toplotnih razteskov, ki v tem primeru takšnih temperaturnih razlik znašajo nekje od 5 do 10 cm in je treba vse to primerno dimenzionirati. No in tu je še pač en primer nezgode ob udoru, recimo ob izgubi vakuma, ne, v kriostatu, kriostat je v bistvu ene vrste, tule spodaj ga vidite,
kako bi rekel, posoda oziroma ko ene vrste bi rekel posoda, kjer kamor postavimo hladilnik, hladilna posoda, ne, kjer moramo ravno tako zagotavljati vakum, ne toliko velik kot v vakumski posodi, ampak ukolikor pa pride seveda do neke nekega zloma ali se nam recimo zgubimo hlajenje magnetov in se nam ta tekoči helij zlije v v prostor kriostata, se bo seveda takoj uparil. In ker ima nizko temperaturo, imamo opravka z zelo veliko temperaturno razliko in potem jasno je potrebno ustrezno dimenzionirati te stene tega kriostata, da ne bo prišlo spet do nekega zloma ali pa do deformacij teh sten kriostata, ki v bistvu so zelo tanke in so z podporami v bistvu pritarjene na ta biološki ščit. Tako da se tudi s tem v bistvu ukvarjamo na inštitutu Jožef Štefan. No, potem Andrej je omenil, da plazmo lahko segrevamo s sistemom gretja z nevtralnimi atomi. In to je v principu precej kompliciran sistem, komplicirana naprava, za katero smo na koncu, torej tu je prikazan nek tokamak oziroma reaktor, ki se bo ravno začel graditi, mislim, da v naslednjem letu, v Frascati v Italiji, imenuje se Divertor test tokamak. In za ta sistem gretja z nevtralnimi žarki, ne, imenuje se Neutral Beam Injector po angleško, smo razvili kalorimeter. Kaj je to sploh kalorimeter? Kalorimeter je na koncu so v bistvu neka vratca, ki zapirajo dostop temu nevtralnemu žarku, dostop v reaktor. In zakaj se imenuje kalorimeter? Ja, imenuje se pa zato, ker na ta način izmerimo moč, moč tega curka in pa porazdelitev tega curka nevtralnih atomov, ki vstopa v plazmsko posodo. In ta, te v bistvu vratca ali pa te plošče morajo biti hlajene spet aktivno z hladilnimi kanali in torej na odseku za reaktorsko tehniko smo izvedli celotno dimenzioniranje, torej geometrijsko dimenzioniranje teh vratc oziroma panelov in pa optimizacijo geometrije. Potem smo izvedli termične analize, tako da lahko smo pač numerično v bistvu izračunali, kakšna je temperaturna porazdelitev na teh panelih, izračunali smo deformacije in pa napetosti v kalorimetru in na ta način pač določili optimalne pogoje, kako mora biti zgrajen ta panel, da bo izdržal torej te toplotne obremenitve zaradi nevtralnih žarkov. No, med drugim, torej, tu pa je že slika steleratorja, ne? Kot ste slišali v prejšnjem predavanju, torej plazmo v steleratorju, da nam pač te magnetno zadrževani delci ne pobegnejo ven iz reaktorja, oblikujemo z zunanjimi magneti, samo ki so pač posebno oblikovani in takole zgledajo pa pač enote diverterja. Torej, kot že omenjeno, je ta stelerator v Nemčiji začel delovati leta 2015 in najprej je obratoval v zelo kratkih pulzih, zaradi tega, ker še ni imel nameščenih aktivno hlajenih delov diverterja, ki lahko odvajajo visoke toplotne tokove.
Anti se dimenzionirajo in pa so v razvoju ravno v teh zadnjih letih. In zato smo na odseku za reaktorsko tehniko tudi izvedli analize termohidravlične in pa termomehanske. Na osnovi numeričnih analiz smo potem preverili, ali je dizajn, ki so ga naredili na pač Max Planck inštitutu, zadoščal vsem potrebnim kriterijem. Med drugim smo pač poleg temperaturnih porazdelitev pogledali tudi, ali v samem hladilnem kanalu pride do vrenja ali ne. Ne? Torej, ključne so maksimalne temperature materiala in hladila, da se izognemo vrenju, ker sicer lahko pride do velikih poškodb materialov in pa do, bom rekel, porušanja teh hladilnih kanalov in iztekanja hladilne tekočine. Ta namen, torej na odseku smo tudi zasnovali neke posebne eksperimente, da bomo lahko študirali te fenomene. No, zdaj smo spet skočili nazaj v reaktorsko posodo in sicer na transportne preračune nevtronov, ki se izvajajo na odseku za reaktorsko fiziko. No, tu so prikazani transportni preračuni, ki so v pomoč diagnostičnim sistemom. In sicer konkretno so to preračuni za tokamak Joint European Torus v Veliki Britaniji. Izvedeni so z posebnim programom, ki sledi delcem, torej zasleduje nevtrone in tako naprej. In te torej eksperimenti in numerične simulacije so veliko pomoč pri kalibraciji detektorjev nevtronov. Tu je prikazan en primer, torej, kako z robotsko roko ustavimo v notranjost žeta in nek nevtronski izvor. In sicer numerični izračuni, no, tule bom pognal simulacijo, ali deluje? Aha, nekak deluje, ja. Z numeričnimi izračunami lahko ocenimo vpliv tegale, te robotske roke v bistvu na nevtronski fluks, ne? In sicer vpliv te robotske roke potem potrebno odšteti od izmerenih vrednosti, no, kar je pa tukaj pač upoštevano in prikazano v tej simulaciji. No, če nadaljujem, torej ravno tako na odseku za reaktorsko fiziko so se ukvarjali tudi s sklopitvijo modeliranja plazme in pa izračunov transporta nevtronov z namenom, da dobimo čim bolj realističen plazemski izvor nevtronov. In seveda tudi potem realistično lahko zračunamo pač pot vseh teh nevtronov in pa posledično seveda iz nevtronskega fluksa lahko določimo tudi moč reaktorja. No, če nadaljujem z odsekom za reaktorsko fiziko, recimo, tam imajo tudi laboratorij za fiziko plazme in tule je prikazana torej linearna naprava, ki proizvaja magnetizirano nizkotemperaturno plazmo, torej nizkotemperaturno v narekovajih, če seveda primerjamo s fuzijsko plazmo, z pač tam dejansko se ukvarjajo z diagnostiko plazme, in pa tudi s kinetičnimi simulacijami, torej s podrobnimi simulacijami plazme na njenem robu. Tu je recimo prikazan en takšen temperaturen profil jonov nekako med zunanjo in pa notranjo tarčo diverterja.
No, skupaj z ostalimi laboratoriji v Evropi pa sodelujejo tudi pri razvoju posebne sonde, ki naj bi bila primerna nekako v grobem za vse srednje in male tokamake po Evropi, torej bila ne bi nekakšna univerzalna sonda, s katero bo možno pomeriti parametre plazme. No in numerično modeliranje in pa eksperimentalno testiranje takšne sonde oziroma glave sonde pa so tudi izvedli v tem laboratoriju. Ja, naslednji izziv, ki je zelo pomemben, je seveda kako v bistvu krotiti to zelo nestabilno plazmo v reaktorju in to v realnem času. No, v ta namen so seveda potrebni posebni regulacijski sistemi in posebni algoritmi, kako ukrotiti in kako kontrolirati plazmo s pomočjo pač magnetnega vodenja. No in v ta namen so na odseku za sisteme in vodenje na Inštitutu Jožef Štefan razvili poseben tak algoritem, nekako imenuje se algoritem kaskadnega prediktivnega vodenja plazme in gre za nekakšno napredno kontrolno tehniko, pri kateri se pač vse te akcije regulacije, govorimo za online regulacijo plazme, izvajajo pač s sprotno optimizacijo na podlagi nekih kriterijev, optimizacijskih kriterijev. Zdaj pa pojmo z inštituta še malo na fakulteto za strojništvo, kjer pa razvijajo, dejansko so razvili en poseben softver, ki omogoča pravzaprav integrirano modeliranje tokamakov in sicer razvili so vizualizacijski vmesnik za prenos teh geometrijskih datotek v različne fuzijske programe, tako za pač za simulacijo plazme in tudi drugih, bom rekel, pojavov v tokamakih. No in tale vizualizacijski vmesnik so pač vključili v platformo za integrirano, pač neko integrirano platformo, kjer je vsebovanih več zelo različnih fuzijskih kod. No in nekako še, bom rekel, zadnja skupina, ki je zelo močno vključena predvsem v direktne projekte z ITER-jem, je podjetje Kosilab, ki pa razvija kontrolni sistem Kodak in sicer skupaj z razvojniki v ITER-u. Nekako že od leta 2009 so vključeni. In seveda nudijo podporo za Kodak in pa usposabljanje po celem svetu, med drugim torej razvijajo tudi kontrolne sisteme za plazmo, razne sisteme za oddaljeno upravljanje in pa za arhiviranje razno raznih raziskovalnih, znanstvenih in instrumentacijskih podatkov. To bi bilo vse z moje strani. Upam, da nisem bil preveč podroben, ampak da sem vam dal nek vtis, koliko veliko nekih projektov in pa stvari v bistvu na področju fuzije počnemo v Sloveniji.